Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Prejšnja koalicija je po 20 letih levičarskih študij uspela uzakoniti zakon o dolgotrajni oskrbi. Zanj je za prva leta zagotovila tudi financiranje. Sedaj pa je novi vladi in Luki Mescu uspelo izgubiti denar. Odločili so se, da zakon o dolgotrajni oskrbi zamaknejo v leto 2024. Leva vlada je tako zakon, ki bi prinesel ureditev področja družinskih pomočnikov, oskrbe na domu in drugih rešitev za upokojence, še zamaknila. Gre za sramotno odločitev, predvsem zato, ker je denar za izvedbo zakona zagotovljen. Pretekla vlada, ki jo je vodil Janez Janša, je po 20 letih študij in puhlic s koalicijo uzakonila zakon o dolgotrajni oskrbi. Prav tako je zagnala več kot 150 investicij v gradnjo, obnovo in dozidavo domov za starejše. Izvajanje zakona, ki bi omogočil dostojno starost vsem ne glede na materialni položaj, pa je sedaj nova, leva, socialno čuteča vlada prestavila v leto 2024. Uradniki so jim namreč povedali, da je zakon neizvedljiv. Zakon, kot ga imamo trenutno, je praktično neizvedljiv, na kar opozarjajo številne organizacije. Na kar 44 straneh pripomb se je takrat na zakon odzvala javna zdravstvena blagajna, ki ima z obstoječim zakonom tudi največ težav. Dejstvo je, da je denarja več kot dovolj. Zakon je izvedljiv, prav tako je usklajen z vsemi deležniki, razen z nekaj marginalnimi nevladnimi organizacijami, ki delujejo v interesu političnih strank levice, ne pa v interesu starostnikov. Da so levičarje birokrati spet uspeli naplahtati, je vladajočim sporočil nekdani minister za delo. ZZZS in uradniki na obeh ministrstvih so vam rekli, da je zadeva neizvedljiva, neuresničljiva in da je rok do 1.1.2023 prekratek. Ja, dobro jutro! 25. decembra 2023 vam bojo rekli isto. Ali pa mogoče še prej. Pretekla vlada je bila tako uspešna in hkrati v javni upravi tako osovražena, tudi zato, ker je uradništvo moralo delati. Sedanja vlada pa uradnike crklja in jim naseda. Za starejše kar naenkrat ni več denarja. Še bolj grozno je dejstvo, da bi ob uveljavitvi zakona iz Evrope prejeli 200 milijonov evrov nepovratnih sredstev. Financiranje torej sploh ni vprašanje. Še več, trenutno stanje na področju oskrbe starejših je tako slabo, nepregledno in neurejeno, da si v stiski oskrbo res lahko privoščijo le najbogatejši. In gospe in gospodje, ta novela, ki jo imamo danes na klopeh, bi takšno stanje podaljšala še za eno leto. Ja, zlomil se mi je glas, zato ker ne morem verjeti, da lahko kdorkoli sodeluje pri tem. Da levičarjem ni nič do starejših, nam pove tudi statistika. Leve vlade so za infrastrukturo v domovih za starejše namenile v 10 letih manj, kot znaša letni proračun nekaterih privilegiranih nevladnih organizacij. Od leta 2008 do 2018, torej v 10 letih, so leve vlade, ki so bile takrat na oblasti, za te segmente, torej tudi za infrastrukturo v domovih za starejše, namenile 11 milijonov evrov v 10 letih. To pomeni milijon evrov na leto, približno, če tako rečem. Večina meni, da bodo trenutni vladajoči naredili vse, da tudi leta 2024 zakon ne bo zaživel. To je potrdil tudi sekretar, ki bi o zakonu še nekoliko diskutiral. Dejansko je dolgotrajna oskrba zelo velik problem, ki ga imamo kot družba. Kot rečeno, tudi sam sem izpostavil na začetku, da že 20 let se diskutira o tem, pa še zdaj nismo prišli do zaključka. A do zaključka smo prišli. Zakon je sprejet in bi začel veljati 1. januarja prihodnje leto. Prav trenutni vladajoči stranko Levica na čelu pa želijo upokojence oropati možnosti za dostojno starost. Da ne mislijo resno in da zakona ne bodo uveljavili, pa pričajo tudi izjave predstavnikov oblasti. Pa sem jaz trdno prepričan, glejte, da boste čez leto dni prišli s ponovnim zamikom za leto dni. Državni sekretar danes razumsko pove, ja, v redu, potrebno je to zadevo peljati naprej, ker jo potrebujemo. Starejši ta zakon potrebujejo. Miha Kordiš je pa povedal, da je treba ta zakon vreči v ogenj.
Torej, te izjave govorijo o tem, da ne mislite resno. Gre za izjemen poseg v pravice starejših, ki pa ga levičari zavijajo v izraze, kot so solidarnost, pomoč varovancem in druge. Prav tako je povedno, da novela zakona ni prinesla nikakršnih vsebinskih popravkov, vse skozi pa govorijo, da je zakon slab. Samo prestavljajo ga v prihodnost v leto 2024. Zato, da se starejšim še za eno leto onemogoči dolgotrajna oskrba, je glasovalo 51 poslancev Gibanja Svoboda, Levice in Socialnih demokratov. Razmere na Goriškem Krasu, kjer se že 5 dni borijo z ognjenimi zublji, se ne umirjajo. Požar se približuje vasi Vojščica, zato je bil za ta kraj, zopet pa tudi za Temnico in Novelo, sprožen alarm za splošno nevarnost. Gasilci se trudijo, da bi obvarovali stanovanske in gospodarske objekte. Poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije Srečko Šestan je v izjavi za medije spomnil, da so se razmere na Goriškem Krasu v sredo zvečer izboljšale, nato pa sta se ponoči razplamtela 2 velika požara. Ob pojavu vetra pa se je dopoldne situacija še poslabšala. Trenutno se z ognjem bori 1100 ljudi, od tega je 1000 gasilcev. Kot je dejal, se bo požar po predvidevanjih kmalu združil s požariščem iz prejšnjih dni na Renškem vrhu, kjer ga bodo gasilci skušali ustaviti, da svoje poti ne bi nadaljeval proti Trstelju. Linija požara se trenutno pomika od ceste Kostanjevica, Lokvica, Opatje, Selo. Evakuiranih je bilo več kot 400 ljudi, ki so trenutno nastanjeni v osnovni šoli Komen in pri sorodnikih ali prijateljih. V SDS so danes vložili pobudo za vložitev zahteve za začetek postopkov za razpis zakonodajnega referenduma o vladni noveli zakona o radioteleviziji Slovenija. Rok za vložitev potrebnih 2500 podpisov za začetek postopka se je iztekel danes. V SDS so zbrali več kot 6200 podpisov, kar je več kot pol preveč. Več o vložitvi zahteve je na današnji tiskovni konferenci spregovorila poslanka SDS Alenka Jeraj. Kljub mnogim svarilom, da gre pri vladni noveli zakona o RTV za neustavno poseganje v mandate in za popolno politizacijo RTV preko vladi podložnih institucij, so v koaliciji zakon o RTV tudi po vetu državnega sveta spet podprli. Prvi problem, ki ga vidijo v Slovenski demokratski stranki, je, da je bil zakon sprejet po postopku, ki se uporablja za izredna stanja. Najprej je problem seveda, da se zadeva sprejema po nujnem postopku, kar pomeni, da je bilo popolnoma izključeno civilna družba, vsi tisti, torej različne inštitucije, ki imajo običajno možnost predstaviti svoje stališče na zakon. Opozorila je na dvojna merila vladajočih in medijev. Prejšnji vladi so očitali vladanje z odloki, sedanja pa zakone, ki niso niti nujni, niti koristni za državljane, sprejema po nujnem postopku. Očitno pa je to modus operandi te vlade. Nujni postopki, medtem ko predsednik vlade supa, ministrica se potaplja v Dalmaciji, nas prepričujejo, da so nujne razmere, izredne razmere in da je zato potrebno zakone sprejemati po nujnih postopkih. Medtem ko so prejšnji vladi očitali vladanje z odloki. Zavestno na ta način kršijo poslovnik in instrumentalizira zakonodajni postopek. Mi ocenjujemo, da gre za zlorabo poslovnika. Ker se je že v času tiskovne konference obetalo, da koalicije ne bodo streznili niti veto, niti argumenti opozicije, so v SDS vložili zahtevo za sklic naknadnega zakonodajnega referenduma z vloženimi 6200 podpisi. Mi bomo na glasovanju veto podprli, ker želimo preprečiti, da bi bil zakon sprejet. Smo pa danes tudi vložili preko 6200 podpisov za naknadni zakonodajni referendum. Zakon, ki naj bi RTV vrnil civilni družbi, pravzaprav popolnoma izključuje javnost. RTV bi tako postal lastnina majhne skupine privilegiranih organizacij, ki z družbo nimajo ničesar skupnega. Popolnoma se izključuje gledalce in poslušalce, ki so plačniki RTV prispevka. Zakon namreč po novem daja samo določenim skupinam, naprimer Nacionalnemu zavodu za kulturo, ki ga ustanovi vlada, podelitev pooblastila neposrednega imenovanja, hkrati pa izključuje vse tiste, ki so doslej lahko predlagali, torej fakultete, nevladne organizacije, druge organizacije z področja kulture, invalidov, humanitarcev in tako naprej.
Novela zakona prav tako posega v ustavno varovane mandate. Trenutni vodilni na RTV so bili namreč imenovani v skladu z veljavnim zakonom, zakonito in legitimno. Da gre za hudo protiustavnost, je ugotovila tudi zakonodajno-pravna služba državnega zbora. Kot rečeno, je na to opozorila že zakonodajno-pravna služba, ki ocenjuje, da gre za prekomeren poseg v načelo varstva zaupanja v pravo, ki izhaja iz 2. člena Ustave Republike Slovenije. In na ta način onemogoča tistim, ki so bili imenovani, opravljanje funkcije, na katero so bili imenovani skladno z zakonom, ki zaenkrat še velja. Ker je koalicija najverjetneje protiustavni zakon nekritično ponovno potrdila, bomo o zakonu lahko na referendumu odločali državljanke in državljani. Čas je, da ljudstvo, tisto pravo ljudstvo, svobodnjakom in socialistom pove, da država ni njihova in da se morajo začeti obnašati ustavi, zakonom in poslovniku primerno. Da je šlo v 30 letih samostojne slovenske države marsikaj narobe, ni treba posebej poudarjati. Kandidatka za predsednico republike Nina Krajnik med drugim meni, da bi se bilo treba bolj zgledovati po dobrih evropskih praksah in jih uveljavljati pri nas, spremeniti politično kulturo, ki ne bo več žrtev medijskih manipulacij in odpravljati tudi vzroke za težave ter nele posledic. Slednje je po njenem mnenju možno le z uveljavitvijo nove politike singularnega, ki spoštuje resnico vsakogar, saj človek ni le del kolektiva. Katere so še točke njenega predvolilnega programa, si poglejmo v prispevku Janeza Hočevarja. Kandidati pred volitvami predstavijo svoj program, da ljudje vidijo, katere novosti lahko pričakujejo od njih. To je storila tudi Nina Krajnik, sicer lakanovska psihoanalitičarka v Sloveniji in doktorica filozofije, ki je šla korak naprej. Razvojno vizijo novo nastajajočega političnega gibanja. To politično gibanje je v prvi vrsti mišljeno kot etično gibanje, zatem intelektualno gibanje, in samo zato, ker je etično in intelektualno, je lahko tudi ne nazadnje politično. Novo gibanje je zaenkrat še brez imena. V prvi vrsti si želim, da izbiranje imena poteka demokratično. Se pravi, da ga izberejo tudi sami člani gibanja, ki se mu bodo pridružili, in da je to ne nazadnje skupna odločitev, ne pa odločitev predlagatelja oziroma tistega, ki ne nazadnje daje neko inspiracijo oziroma pobudo za nekaj novega v tem slovenskem političnem prostoru. Kandidatka za predsednico je predstavila 10 programskih točk in povedala, da si želi, da politika danes konkretno odgovarja na vprašanja Slovenk in Slovencev, ter da ne bi šlo za sistem odtujen od ljudi in vitalnih točk, ki tvorijo državo. Prvič, uveljavljanje ustavne demokracije. Slovenija mora varovati ustavno demokracijo in najti pravičen način za razreševanje spopadov med vrhovnimi ustavnimi vrednotami. Gre za nedotakljivost življenja, dostojanstvo osebe, njene duhovne in telesne istovetnosti, kakor tudi za temeljne svoboščine. Ali se zavzema za abortus ali ne? Sama sem že večkrat razložila, da glede na to, da je moj glavni podpornik pisec slovenske ustave, dr. Peter Jambrek, absolutno morajo te pravice ustrajati in obstajati. Tisto, kar pa sama dodajam k temu, je, da je vloga predsednika Republike Slovenije to, da je predsednik tistih, ki podpirajo oziroma imajo intimna osebna prepričanja, ki podpirajo splav, in tudi tiste, ki ne. Vloga politike je varovanje temeljnih pravic v luči trkov, hierarhije, sorazmernosti, predvsem pa singularnosti in tenkočutnega pristopanja do stališč Slovencev glede teh vprašanj. Drugič, krepitev vrednotnega središča slovenske države, ki je prvi pogoj za obstoj ali pa za razkroj države. Skrajni čas je, da se Slovenci odločijo za eno ali drugo možnost. Plebiscit, osamosvojitev in enotnost so vrhovne vrednote. Krajnikova je kot tretjo točko programa izpostavila naslednje. Ustvarjanje političnega soglasja za izvedbo reforme volilnega sistema, ki bo bližje neposrednemu odločanju državljanov in državljank. Slovenska ustavna pogodba namreč potrebuje preporod. Se pa zastavlja vprašanje, ali bi bila večinski volilni sistem in delitev oblasti na podlagi predsedniškega sistema zagotovilo za poštene volitve in pošteno oblast. Četrtič. Enotnost glede vprašanj slovenske zgodovine.
Sama predlagam oblikovanje skupine strokovnjakov za pripravo zapisa skupne slovenske polpretekle zgodovine 20. in 21. stoletja. Kako to doseči, saj bi glede na trenutno politično razklanost strokovnjaka ene strani takoj diskvalificirali na drugi? Znotraj tega mora ne nazadnje priti do kompromisa, kjer že v med samimi zgodovinarji nimamo dvornih zgodovinarjev ali pa zgodovinarjev, ki so popisali, bom rekla, tisto opcijo, ki ima moč, in potem tistimi, ki odkrivajo nekaj na podlagi določenih dejstev. Potrebna so dejstva. Ne nazadnje, morda tudi neko mednarodno sodelovanje, kar se tega tiče. Vprašanje pa v pretekle zgodovine ni le slovensko, ampak tudi evropsko in civilizacijsko. Pomembno za prihodnost Slovenije je tudi oblikovanje vizije razvoja do leta 2045, ki vključuje doseženo enakopravnost vseh in je mogoče v luči odprave dediščine vseh totalitarizmov. Šestič. Mirovna zunanja politika. Slovenija je most med Mediteranom, Balkanom, Srednjo Evropo, Nemčijo. Imamo svoje prednosti v vseh teh povezavah. Potrebno jih je izkoristiti na kvaliteten, praven in ustrezen način. Krajnikova na zunanjepolitičnem parketu ne bi delala razlik med jedrno Evropo, Višegrajsko četverico ali drugimi subjekti mednarodnih odnosov, ampak bi sodelovala z vsemi, še posebej s tistimi, ki si Slovenijo delijo politično in zgodovinsko bližino. Kljub temu, da dominantni mediji o tem ne poročajo in da se vlada s tem ne ukvarja, v Sloveniji vseeno beležimo relativno velik covidni val. Le nižji virulentnosti trenutne različice se lahko zahvalimo, da stanje ni veliko slabše. V sredo so v Sloveniji ob 825 PCR testih in 6138 hitrih antigenskih testih potrdili 1829 okužb z novim koronavirusom. Po podatkih Ministrstva za zdravje je bilo v sredo zaradi COVID-19 na navadnih oddelkih hospitaliziranih 75 bolnikov, na intenzivnih pa 9. Umrlo je 5 bolnikov s potrjeno okužbo. Skupno pa je bilo v sredo hospitaliziranih 319 bolnikov s potrjeno okužbo, torej zaradi in s covidom, kar je 6 več kot dan prej in 250 več, kot kažejo vladni podatki. Na intenzivnih oddelkih je bilo v torek s potrjeno okužbo skupno 16 bolnikov in ne le 9, kot pravi Ministrstvo za zdravje. Po oceni NIJZ je v Sloveniji trenutno 20.835 aktivnih primerov okužb, kar je 199 več kot dan prej. Vedeli smo, da se bo z levičarsko obsedenostjo smrtjo po liberalizaciji splava, torej umora nerojenega otroka, slej ko prej v Sloveniji pojavila tudi liberalizacija asistiranega samomora ali, kot temu lepše rečejo, evtanazije. Danes je o tej temi razpravljala Zdravniška zbornica Slovenije. Žal tistega, kar bi po Hipokratovi prisegi od zdravnikov morali slišati, nismo. Nekateri so šli celo tako daleč, da so evtanazijo predstavili kot rešitev duševnih stisk. Zdravniška zbornica Slovenije je na temo pravne dileme in zdravniški pogled na pomoč pri samomoru in evtanaziji predstavila poglede, dileme in stališča pravne in zdravniške stroke do nekaterih vprašanj, ki se že nekaj časa pojavljajo v javnosti. Treba pa se je zavedati, da so vse take odločitve pravzaprav del zgodovinskega trenutka, del konteksta v družbi, in se lahko s časom spreminjajo. Poznamo že v zgodovini različne take odločitve, različna pojmovanja, ki so bila tudi povezana z končevanjem življenja, mogoče v prejšnjem stoletju vse tisto, kar je bilo povezano z evgeniko, imelo je neko družbeno soglasje, pri tem so sodelovali tudi zdravniki. Če pa danes, z današnjega stališča, to pogledamo, smatramo, da je šlo za kriminalna dejanja. Razprava o evtanaziji oziroma zdravniški pomoči pri samomoru zagovornike in nasprotnike postavlja na nasprotne bregove pri zagovarjanju človekovih pravic. Pri svojih argumentih prvi, ki jih je dokaj malo, izpostavljajo pravice do osebnega dostojanstva, avtonomije in samoodločanja, drugi poudarjajo nedotakljivost človeškega življenja. Kot je povedala Petek Šterova, so družinski zdravniki v posebni poziciji, delujejo kot zagovorniki bolnika in so povezani s celotno družino. Spoštujemo bolnikovo avtonomijo,
po drugi strani pa tukaj, ko gre za končanje življenja, seveda so stvari nekoliko bolj občutljive. Seveda tudi zdravniki imamo svojo avtonomijo. Predvsem, ko smo nekako se soočali s predlogom zakona, ki je zdravniku družinske medicine nekako dal pomembno vlogo, ampak predvsem vlogo, ki jo mi težko sprejmemo. Nekako še vedno je naša vloga v ohranjanju življenja, skrbi za našega pacienta in nekako ne moramo sprejeti vloge, da nekako pomagamo našemu bolniku tudi k zaključku življenja. Poleg telesne bolečine se pojavlja duševna bolečina, notranje stiske, včasih tudi depresija, osamljenost in občutek odvečnosti. Tu zazvoni alarm. Gre namreč za stiske, ki jih je možno zdraviti. Psihiatrična stroka je seveda ena tistih tarčnih kjer ali pa pomembnih področij, kamor z predlog in razmišljanje o pomoči pri končanju življenja zelo posega. Izpostavil bi tri vprašanja, na katera ni lahkega odgovora. Ta tri vprašanja pa so, katera stanja duševne stiske, duševne motnje so tiste, pri katerih bi prišlo v poštev končanje življenja. Govorimo vsaj o treh pomembnih področjih: depresivne motnje, prodromalne in druga v nadaljevanju poteka psihotičnih motenj in velike skupine osebnostnih motenj. Skratka, stanja, ki potekajo kronično, ki so dolgo, ki začenjajo v mladosti in kdaj, katera stanja proglasiti in človeka, da se človek lahko s tem, da bi končal življenje, nekako tudi usmeri potem na stroko. Danes je medicina napredovala, lahko obvladuje skoraj vsako fizično bolečino in pomaga ljudem, da lažje premagujejo težko stanje bolezni. Namesto zakona o dolgotrajni oskrbi se debatira o uzakonitvi evtanazije, samomora. Debatira se o tem, katera duševna bolezen je neozdravljiva. Na Nizozemskem, recimo, ki velja za prvo deželo z urejeno pravico do evtanazije in pomoči pri samomoru, je bilo obdobje več deset let, ko se je znotraj zdravniških organizacij odločalo o tem, kako ljudem pomagati ob koncu življenja. Pri nas te razprave v zdravniški organizaciji ni bilo. Ločevanje med življenjem, ki ima vrednost, in življenjem, ki nima vrednosti, jasno razodeva potrošniško miselnost, kjer je vrednost stvari odvisna od njene koristi in uporabnosti. Ko nam neka stvar več ne koristi, ni več uporabna, je brez vrednosti, zato jo zavržemo. Tak zakon bi ljudem, kroničnim bolnikom, dal vedeti, da so manj vredni, da je čas, da zapustijo ta svet. Z uzakonitvijo evtanazije bi stopili na tvegano pot reševanja človeških stisk z namerno prekinitvijo njihovega življenja. Odprl bi se prostor za možne zlorabe, v kot pa bi bile potisnjene najbolj ranljive osebe. Hipokratova prisega je tista, s katero se zdravniki ob koncu izobraževanja zavežejo, da bodo branili številne etične standarde svojega poklica, med drugim tudi. Da ne bom nikoli nikomor, tudi ko bi me prosil, zapisal smrtne droge ali ga z nasvetom napeljeval na tako misel. Pred nami so rekordno vroči dnevi, ko bodo temperature dosegle tudi 39 stopinj Celzija. Vrh vročinskega vala bomo dosegli po napovedih v soboto, v nedeljo pa naj bi se temperature že nekoliko spustile. Konec vročinskega vala lahko pričakujemo v sredini prihodnjega tedna. Ohladitev bo prinesla tudi nekaj padavin, ki bi lahko vsaj delno omilile trenutno sušo, poroča Mateja Hrenič. Agencija Republike Slovenije za okolje opozarja, da se vročinski val tudi pri nas stopnjuje. Na Primorskem, predvsem pa na Goriškem, že več kot teden dni beležijo temperature višje od 35 stopinj Celzija. V prihodnjih dneh pa se bo živo srebro povzpelo še nekoliko višje. Tako smo za jutri oziroma za konec tedna, se pravi za petek, soboto in nedeljo, povišali stopnjo vremenskega opozorila na visoke temperature za
primorski konec Slovenije na rdečo, najvišjo stopnjo. Najvišjo stopnjo opozorila je ARSO zaradi velikih temperaturnih obremenitev izdal še za osrednjo in jugovzhodno Slovenijo. Vročinski val bo vrh predvidoma dosegel v soboto, ko bodo temperature ponekod v državi morda celo presegle dosedanje rekorde. Temperature, ki jih pričakujemo, bodo dosegle okoli 38 stopinj, morda ki je tudi 39, kar bi znal biti julijski vročinski rekord ponekod predvsem v osrednji Sloveniji. Čeprav bo v noči na nedeljo manjša vremenska motnja v nekaterih delih države poskrbela za rahlo ohladitev, bo na Primorskem še naprej vroče. Konec vročinskega vala meteorologi pričakujejo šele prihodni torek ali sredo. Ko bodo naše kraje predvidoma dosegli dve vremenski motnji in prinesli pravzaprav kar večjemu delu Slovenije tudi nekaj padavin, seveda tudi neviht, ampak tudi nekaj dežja. Strokovnjaki sicer ocenjujejo, da bo vročina vsaj do sobote zelo suha. To se bo sicer zdaj počasi slabšalo, torej nekaj več vlage bo prisotne, ampak šele od nedelje naprej bo pa ozračje res tako bolj soparno. Ker je vreme že dlje časa precej suho, je stanje potalnice v večjem delu države zelo nizko. Čeprav bi padavine tudi na Primorskem nekoliko omilile trenutno sušo, strokovnjaki menijo, da dežja v prihodnjih dneh ne bo dovolj, da bi se stanje bistveno izboljšalo. Primanjkljaj v prejšnjih mesecih je tako velik, da bo potrebno nekaj zaporednih padavinskih dogodkov, da se bodo te količine podzemne vode obnovile. Meteorologi močnejšega vetra na Primorskem trenutno ne napovedujejo, v petek zjutraj pa pričakujejo šibko burjo. Prebivalcem naselij, ki jih je zaradi požara na Krasu dosegel dim, medtem svetujejo naj se zaradi slabše kakovosti zraka in vročine zadržujejo v zaprtih prostorih. Onesnaženje zraka s prašnimi delci je pa seveda najbolj kritično nekaj kilometrov v okolici samega požara. Kljub napovedani osvežitvi, ki bo Slovenijo dosegla prihodnji teden, strokovnjaki menijo, da trenutnemu vročinskemu valu ne bo sledilo obdobje svežega vremena, saj bodo temperature še naprej nadpovprečno visoke. Sedaj pa še k vremenu. Popoldne bo pretežno jasno, proti večeru bo na severozahodu možna kakšna vročinska nevihta. Jutri pa bo pretežno jasno in predvsem vroče. Po noči in zjutraj bo večinoma jasno, jutranje temperature bodo od 14 do 20, ob morju okoli 23 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, najvišje dnevne temperature bodo od 32 do 37 stopinj Celzija. Na Primorskem je razglašena zelo velika požarna ogroženost v naravi, velika nevarnost pa je tudi drugod po Sloveniji. V soboto bo sončno in zelo vroče, popoldne in zvečer bodo predvsem v severni in severovzhodni Sloveniji nevihte, ki se bodo nadaljevale v noč. V nedeljo bo sončno in v notranjosti malo manj vroče. Dobrodošli nazaj v novicah. Zaključujemo živalsko temo. Kajti tudi živali so izpostavljene rekordni vročini, s katero se te dni spopada Evropa. Oskrbniki živali zalivajo s hladno vodo, živalim pa očitno še bolj teknejo zmrznjeni prigrizki. Poglejmo. Medtem ko se nekateri Berlinčani zaradi nevzdržne vročine hladijo v kopališčih in v jezerih, so se živali v tamkajšnjem živalskem vrtu znova posladkale z zamrznjenimi prigrizki, ki so jih pripravili njihovi oskrbniki. Nahajamo se v živalskem vrtu, kjer imamo veliko živalskih vrst, ki prihajajo iz mnogo toplejših krajev. Tam temperature včasih dosežejo 40 stopinj Celzija. Žirafe, povodni konji in sloni so vajeni toplega vremena, toda tudi za nje vedno poskrbimo. Zaposleni so v ogrado, kjer živijo sloni, prinesli cevi, s katerimi so po njihovih hrbtih polivali hladno vodo. Oskrbniki so povedali, da živali vodo pogosto zajemajo svojimi rivci, tekočino pa si nato popršijo po glavi. Ker nase na to nanesejo še sloj prsti, jih močno sonce ne opeče, čeprav je njihova koža zelo občutljiva. Ostale živali se medtem hladijo s kosi ledu, ki jih oskrbniki včasih vržejo kar v njihove bazene. Kalifornijski morski levi so danes dobili ledeno kroglo. Ko grizejo mrzli led, ne gre le za osvežitev. To je tudi igra, je nekaj, s čimer se kratkočasno
počasijo. V skupini sodelujejo drug z drugim. To jih spodbuja, da se igrajo v vodi. Zato je vsakdanje življenje v živalskem parku bolj zabavno. Skrbniki so izpostavili, da živali ne hranijo z običajnim sladoledom. Vodi, ki jo zamrznejo, običajno dodajo koščke sadja in zelenjave. Mesojedim živalskim vrstam pa včasih ponudijo zamrznjeno meso ali ribe. Poleg hladnih prigrizkov je pomembno tudi to, da imajo živali vedno dovolj vode in sence, kjer si lahko odpočijejo. Živali, ki prihajajo iz hladnejših krajev, imajo seveda veliko priložnosti, da se zamotijo. Dobijo krogle sladoleda ali mrzlo sadje. V ogradah imajo vedno mrzlo vodo. Tudi polarni medvedi imajo vedno to možnost, da zaplavajo v hladni vodi. Tu imamo še več sto let stara drevesa, ki celotnemu parku nudijo senco, tudi tistemu delu, kjer se nahaja živalski vrt. Zato imamo vedno dovolj sence. Živali pa se lahko umaknejo tudi v svoje notranje prostore. Ker vse kaže na to, da bo letošnje poletje še naprej zelo toplo, bodo oskrbniki v prihodnjih tednih predvidoma pripravili še veliko zamrznjenih obrokov. S podobnimi prigrizki pa se živali hladijo tudi v ostalih živalskih vrtovih, kjer so temperature trenutno nadpovprečno visoke. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Priporočamo vam, da se v svojih mislih in tudi molitvah spomnite na slovenske gasilce in prebivalce Krasa, kajti ti potrebujejo našo podporo, naše misli in tudi naše molitve. Vsi seveda upamo, da se bo požar čim prej umiril, da se bodo lahko gasilci spočili in pa ljudje vrnili na svoje domove. Toliko zaenkrat z moje strani. Želim vam lep večer še naprej. Lahko noč.